Zgodovina namakanja sega sodeč po arheoloških najdbah v 600 tisočletje pred našim štetjem, na ozemlju Mezopotamije in današnjega Egipta ter Irana, kjer so gojili ječmen. Namakanje je ena od ključnih iznajdb, ki je omogočila hiter napredek kmetijstva in velja za pomemben mejnik v zgodovini kmetijstva. Danes je namakanje splošno razširjena metoda za povečevanje oziroma omogočanje pridelka in v povezavi z intenzifikacijo kmetijstva vzrok več okoljskih problemov. Sodobni motori so sposobni črpati vodo iz vodonosnikov hitreje kot ta priteka, kar povzroča izsuševanje, posedanje tal in povečevanje slanosti vode. V kombinaciji z gnojenjem pa tudi organsko onesnaževanje in s tem eutrofikacijo vodnih teles. V Sloveniji zaradi zadostne količine padavin namakanje ni zelo razširjeno. Uradno registriranih je približno 15 tisoč hektarov namakalnih površin, predvsem za potrebe sadjarstva in zelenjadarstva. Večinoma se za namakanje uporabljajo večji površinski vodotoki. Koliko vode smo za namakanje porabili v letu 2019? V Sloveniji je bilo porabljenih 3,2 milijona kubičnih metrov vode, to je za 4% več kot v prejšnjem letu. Večina vode za namakanje, 73%, je bilo pridobljene iz zbiralnikov, 11% iz podtalnice, 10% iz tekočih voda, 6% pa iz javnega vodovoda in iz drugih virov. Največji del površine namakalnih zemljišč so bile njive in vrtovi. V letu 2019 je bilo namakanih 3152 hektarjev zemljišč, ali za 2% manjša površina, kot je bila namakana v prejšnjem letu. Več kot polovica te površine, 64%, so bile njive in vrtovi, 17% sledijo sadovnjaki, oljčniki in drevesnice, 8% zemljišča, ki jih uvrščamo med športna igrišča, 7% namakalnih površin pa so bila smučišča, torej zasneževanje. Le 4% namakalne oziroma namakane površine so bili rastlinjaki, travniki in vinogradi. Namakanje kmetijskih zemljišč je tesno povezano s podnebjem, talnimi razmerami in vrsto kulture, ki jo pridelujemo. Zato je nujno poznavanje lastnosti tal, na katerih se bo izvajalo. Tla so namreč pomemben naravni vir, zato moramo biti previdni pri gospodarjenju z njimi. Vsekakor pa se bo na prihajajoča sušna obdobja potrebno dobro pripraviti. Morda tudi z izbiro novih osajenih kultur.